Prav, in trenutno pojela. Okej, okay, lahko spet igraš. Zdaj še enkrat pobej. Fajn. Jaz mislim, da imamo zdaj čas. Zdaj bi bilo zame, ali še. Še malo tukaj. Še malo vrbano. Še malo many face. Tukaj fajn izpada, a ne? Ja, zanimivo je, dobro. Hudo. In kako je biti sreden otrok? No, je fajn. Ne, je fajn. Izredno sem nastojen. Srednji. Vse jaz imam dva, pa ne vem, kako je imeti srednjega, ne? Čeprav je pri... ta starejši je lev in že tako ima zelo... Levček je. Levček je. Ta nas je ta starejši lev.